Na pomoč, drage gledalke, spoštovani gledalci, bodo že drugo leto zapored, tako tradicionalno seveda, klicali gasilci iz prostovoljnega gasilskega društva Slemen. Sedaj nekako že poznamo, lansko leto smo bili priča njihovemu dobrodelnemu dogodku, krasnemu koncertu, bilo je čudovito vzdušje, številni glasbeniki so se odzvali in na ta način pomagali, da so si lahko gasilci kupili opremo, ki jo seveda potrebujejo za svoje delo. In letos vas prav tako pozivajo in vas vabijo na tale dogodek. Na super koncert, ki se obeta že tole nedeljo in sicer v Hram kulture v Selnice ob Dravi in v moji družbi je že Robi Hadner. Robi, pozdravljen. Lep pozdrav. Se spomnimo lanskega leta, ne? Bilo prijetno? Ja, ker lepo vzdušje, prijetno. A? Super in veseli smo bili vsakega slehernega obiskovalca, ki je kupil tole vstopnico in seveda pripomoga vašemu društvu. Kaj si želite letos? Ja, v bistvu si želimo isto kot lansko leto, ne? Zato je tudi drugi tradicionalni koncert. Da napolnimo dvorano, da razveselimo obiskovalce z prijetnim poslušanjem glasbe. Odlično. V goste ste povabili številne glasbenike, jih boš kar ti naštel? Ja, v bistvu, ker nekaj imamo, med bolj znanimi so vražji muzikanti, kateri vemo, da so lansko delito kar pobrali kar nekaj nagrad. Na festivalih, nagrad teh, ne. Pol jih lahko prebere ansambl Poskok, isto kot lani, Genialci, ansambl Pok, Šankvintet, Trio Barovci, Trio Rudija Breznika, med mlajšimi imamo tudi Aljo Hadner, Roka Hadnerja, to sta naša člana gasilskega društva, Zoa Hadner, ansambl Bratov Belšak, novo harmonikarski orkester, Mitje Klemenca in pa na koncu gostja presenečenja. To pa zaenkrat ne ostane še skrivnost. To ne ostane skrivnost, pomembno je, da pridejo vsi tisti, ki želijo pomagati. V kaj boste letos vložili skupiček denarja? Ja, lanski skupiček smo dali v bistvu v nabavo izolirnih dihalnih aparatov. To, kar je najbolj pomembna zadeva pri gasilcih, pri nevarnostih notranjih požarov. Brez tega se ne da reševati. Letos pa imamo namen zamenjati zaščitne gasilske obleke, zato ker nam pač zakonodaja določa, da vsakih 10 let to treba zamenjati. Ena taka obleka pride okoli 1000 evrov, se pravi, če prodamo oziroma napolnimo dvorano, bomo dobili tam za ne dobri 2 obleki, da lahko kupimo za operativne gasilce. Zdaj, že v samem imenu prostovoljno gasilsko društvo je znano, da gre za prostovoljce. In pravzaprav se morate sami oskrbovati in sami prebijati skozi to, da ne nazadnje lahko nudite pomoč tistim, ki so v stiski. No, čisto sami glih ne, ne. Mi imamo obvezno financiranje z lokalne skupnosti, se pravi z občine Selnica ob Dravi, katera nam pridno pomaga z financami rednimi, tako tudi izrednimi, ne. Ampak tudi tista finančna sredstva na konci niso dovolj za pač določeno opremo, katero moramo po zakonu imeti in pa da so zaščiteni naši operativni gasilci. Kakšna je bila minula zima ali pa jesen, če se še spomni, vas ste kaj dosti posegali? V bistvu je bilo kar nekaj snegoloma, vetroloma je bilo ogromno, nekaj malega je bilo poplav, samih nekih požarov pa hvala Bogu ni bilo. Ne? V bistvu se zdaj vidi, da gre bolj na tehnične intervencije, kot pa tiste standardne požare, ko so bili pa še včasih. Ne? Kaj pa sicer počnete v gasilskem društvu? Kako se družite? Izven tistih obveznosti, prijetnih ali pa manj prijetnih? Ja, tak je. Naša mladina se dobiva ob torkih, redno imajo tedenske vaje, se pripravljajo na orientacijo, kvize in pa na vsa druga srečanja, tekmovanja, katero se na nivoju Gasilske zveze Ruše ali pa na nivoju Gasilske zveze Slovenije, regije. Članice imajo redna mesečna srečanja, ko so priprave za kakšna tekmovanja, se bolj pogosto dobivajo. Pri članih je pa tako, da smo vsakodnevno, v bistvu, ne vem, pa ena skupina gasilcev skozi v gasilskem domu popravljamo opremo, koliko se da z svojih močeh, redno čiščenje opreme, zdrževanje vozil, skupne opreme, skozi pač v bistvu nekaj se dogaja. In med drugim sedaj tudi pripravljate tale koncert. Ja, seveda, pa tudi priprave že na postavitev majskega drevesa. Pa tudi to je že pred vate, brati, točno tako. Robi, povej, kje lahko dobimo vstopnice? Se pravi, na prodajso v Tico, v Arnolda Tovornika, v Selnici ob Dravi in pa pri vsakem članu gasilskega društva Slemen. Bodo pa najbrž na voljo tudi nekaj, kakšno urca ali dve pred samo prireditvijo. Ja, torej, nedelja 15.4. je rezerviran ob 17. uri za prostovoljno gasilsko društvo Slemen. Želiš še kaj dodati, sva kaj pozabila? Ja, v bistvu vabljeni vsi skupaj, da z nakupom stopnice nam pomagate pri nakupu zaščitne opreme.
Obljubljamo na tem mestu, da se bomo imeli fajn, takšno isto kot lansko leto. Uh-huh. Zabava bo, narodno zabavna glasba, tako da vabljeni. Najlepša hvala za tvojo družbo, vse dobro in se vsekakor vidimo v nedeljo. Zakaj sem dejala, da se vidimo v nedeljo? Tudi jaz bom skupaj z gasilci prostovoljnega gasilskega društva Slemen, tako da vas tudi jaz vljudno vabljam, da se nam pridružite. Lansko leto je bilo res prijetno in verjamem, da bo leto še toliko bolj. Zagotovite si svojo stopnico in ne nazadnje naredite nekaj dobrega za naše gasilce, ki so vedno nesebično pripravljeni pomagati takrat, ko jih resnično potrebujemo.